Pri orientaciji si lahko pomagamo tudi z zgradbami, ampak ne z gasilskimi domovi in lovskimi opazovalnicami, ki načeloma niso postavljeni glede na pot sonca in strani neba. Tudi kozavci niso najbolj zanesljivi, saj so za njihovo postavitev poleg poti sonca pomembni tudi lokalni vetrovi, ki pa se od pokrajine do pokrajine razlikujejo. Starejše katoliške cerkve, sploh te, ki jih srečujemo na izletih po hribih, pa so skoraj praviloma orientirane v smeri vzhod in zahod, tako da je oltarni del cerkve obrnjen proti vzhodu, njen vhod pa gleda na zahod.